Moje ime je Tomaž Kajzer. Sem revizor pri multinacionalki Lafit in Marka. V življenju mi največ pomeni družina. Na tej strani je mirna voda. Družinica, službica, brez komplikacij. Super. Na tej strani je pa razburkana voda. In takšen lahko postane tvoj life. Tistega maratonca mi pokliče. Tam se ti strela. Srečko, ne streljajte neumnosti. Tomaž Kajzer.